feminizem. Spoznajte Mašo, 21-letno študentko, ki rada bere in peče slaščice. Posebej pa jo zmotijo nepravičnosti, ki se dogajajo ljudem okrog nje. Tudi sama je v življenju doživela že mnoge nepravičnosti in velikokrat je težko našla razloge zanje. Zakaj nekateri ne dobijo priložnosti in ugodnosti, drugi pa z lahkoto? Zakaj nekatere poslušajo in upoštevajo, drugi pa kričijo v prazno? Zakaj imajo nekateri višjo plačo in uživajo večje spoštovanje kot drugi? Maša se je o družbeno-političnem gibanju feminizem učila že v srednji šoli pri sociologiji, a takrat je to ni prav nič zanimalo. Zdaj, ko je primorana kot študentka veliko bolj poskrbeti zase, pa vedno bolj opaža, da določene stvari v družbi enostavno ne štimajo. Pogovori s kolegicami, ki se imajo za feministke, so ji dali veliko enostavnih odgovorov na zapletena vprašanja in Maša zdaj bolje razume svet. Jasno prepoznava tudi krivca za večino nepravilnosti, imenuje se sistemski patriarhat. Patriarhat je družbena ureditev, pri kateri imajo glavno besedo pri odločanju moški, ženske pa so pri tem potisnjene v ozadje. Prijateljice ji predstavijo tudi druge ideje modernega feminizma. Maša feminizem predstavi svoji sestri. Ženske so bile dolga leta politično in družbeno podrejene moškim in zapostavljene. Ali veš, da tudi danes ženske zaslužimo okoli 20% manj kot moški? To pa, če je res, ni pravično, se razburi sestra. Na družinskem praznovanju se Maša pogovarja s prababico. Med obema svetovnima vojnama so imeli volilno pravico le moški. Ženske so se že takrat organizirale v različna gibanja in se na različne načine borile za enakopravnost. S tem, ko so se zaposlovale, so namreč postajale vedno bolj zavedne. Zdaj pa se te sodobne feministke ukvarjajo z brezveznimi rečmi. Maši zaključek pogovora ni bil ravno všeč, a prababici je pripravljena marsikaj odpustiti. Maša sčasoma ugotovi, da ne želi imeti otrok. Mami, veš, rojevanje otrok, porodniške in skrb za otroke samo še dodatno krepijo neenakosti med spoloma. Medtem, ko bodo moški karierno napredovali, bom morala skrbeti za otroke. Tradicionalne spolne vloge za današnji čas niso več primerne. Jaz se bom v celoti usmerila v spreminjanje sveta na bolje. Mama jo začudeno pogleda. Maša, odkud ti to, da je materinstvo povezano samo z diskriminacijo? Zame je materinstvo pomenilo tako veliko uresničitev. Zate morda že, zame pa ne. Morda pa bom imela družino kdaj kasneje. Mama je zaskrbljena. Čeprav ti želim, da se sama odločaš, si prepričana, da te ideje resnično izhajajo iz tebe. Ker se Maši mudi na sestanek, se pogovor konča brez jasnega zaključka. Na sestanku je Maši prijetno, saj se lahko pogovarja s podobno mislečimi ženskami. Mama in prababica nikakor nimata niti pol toliko dodelanih argumentov. Vsekakor pa se Maši zdi zanimivo, kako različne poglede na svoj položaj imajo različne ženske. Ženske zmoremo vse, kar zmorejo moški, se strinjajo prijateljice. Nočemo, da nas moški vidijo samo kot privlačne. Hočemo, da nas vidijo tudi kot sposobne in pametne. Razidejo pa se seznamom 10 akcij, ki jih bodo v prihodnjem mesecu izvedle na javnih mestih. Najbolj pa se Maša sprosti s teto Marto. Ona je za Mašo res dokaz, da genetika deluje. Maša jo vidi kot sebe, le malo starejšo verzijo. Tako včasih tudi po ure in ure ob sladicah razpredata o različnih temah. Pri nas plačne razlike skoraj ne obstajajo, reče teta, ki dela v mednarodnem podjetju. Kot kadrovnica vem, da naši zaposleni za podobno učinkovitost prejemajo podobne plače. Če se kdo bolj izkaže, ga nagradimo, zaposlimo ga na višjem mestu ali pa mu izplačamo višjo plačo. Maša ji presenečeno odvrne, ampak direktor ima pa med svojimi pomočniki večinoma moške, kaj ne? Marta se zamisli. Ne vem če, letos je v upravi več kot polovica žensk. Menim, da če si ženske prizadevajo biti uspešne v podjetjih, jim lahko uspe. Seveda ni vse enako kot pri moških, a pri nekaterih drugih vlogah imamo prednost. Maša ve, da je svet kompleksnejši, kot se zdi na prvi pogled. Morda pa ni potrebno, da je feminizem tako radikalen. Morda pa niti ni potrebno, da sta spola vsem enaka, dovolj je, če sta enakopravna. Vsak spol potrebuje drugega in vsak je v povprečju nekoliko boljši na določenih področjih.
Medtem ko Maša tuhta, pa si mi poglejmo tri poudarke njene zgodbe. Prvič. Feminizem se zauzema za enakopravnost med spoloma. Spola sta imela skozi zgodovino različne družbene vloge in moč in te razlike so danes manjše tudi po zaslugi feminizma. Drugič. Zgodovinsko obstajajo štirje vali feminizma. Prvi se je v začetku 20. stoletja zauzemal za volilne pravice žensk. Drugi v 60. in 70. letih 20. stoletja za možnost ločitve in opravljanje splava. Tretji v 90. letih 20. stoletja vključi teorijo spola in zagovarja, da je naravna spolna danost nepomembna. Četrti, ki nastopi v 21. stoletju, pa se poleg prej navedenega ukvarja tudi s spolnim nasiljem in različnimi oblikami seksizma. In tretjič, vsaka ideologija se pojavi kot odgovor na neko krivico ali potrebo v družbi, a včasih določena ideologija zagovarja tudi preveč radikalna stališča.